Preverite, ali je multimedijski sistem AirLink Evolution združljiv z aplikacijo Android Auto. Prikaz te ikone potrjuje združljivost. Omogočena je namestitev, uporaba in konfiguracija aplikacije Android Auto za vaš pametni telefon. Aplikacija Android Auto je pripravljena za uporabo. Kliknite tukaj, če želite poiskati aplikacije, ki so združljive z aplikacijo Android Auto. Ko je vozilo zaustavljeno, povežite pametni telefon z multimedijskim sistemom AirLink Evolution prek kabla USB. Ta gumb označuje možnost, da lahko do aplikacije Android Auto dostopate prek sistema AirLink Evolution. Pritisnite in držite to stikalo. Avenue Champs-Élysées, Paris. Showing result for Avenue Champs-Élysées, Paris. Preprosto izberite eno izmed poti, ki vam jih predlaga aplikacija Google Zemljevidi. Iskanje po Googlu je mogoče izvesti prek zaslona sistema AirLink Evolution. Svojo pot lahko tudi prilagodite z izbiro možnosti za prikaz prometa na zemljevidu, z izbiro nedavnih ciljev ali z iskanjem posebnih interesnih točk. Stik lahko pokličete prek osebnega seznama stikov. Ali pritisnite in držite to stikalo. Pokliči osebo Steve. Call to contact Steve Morlow Mobile in progress. Prekinete lahko tako, da tapnete tukaj. Ali pritisnete to stikalo. Prek tega zaslona lahko dostopate do menijev v povezavi s telefoniranjem. Sporočilo lahko pošljete tako, da tapnete to ikono. Ali pritisnete in držite to stikalo. Pošiljanje besedilnega sporočila. Who do you want to send a text to? Steve. What is your message? Zamudil bom 5 minut. Here is your text to Steve Morlow. I'm running 5 minutes late. Do you want to send it or change it? Pošli. Fine. Message sent. Ob prejetju sporočila se prikaže obvestilo. Če ga želite prebrati, tapnite obvestilo. Listen to the message. No problem. Odgovori. What is your message? Pohitel bom, kolikor lahko. Here is your text to Steve Morlow. I'll be as quick as I can. Do you want to send it or change it? Pošli. Fine. Message sent. Predvajajte glasbo med vožnjo, ne da bi spustili volan. Predvajaj Flash. There you go. Request to play Flash in progress. Za spremembo skladbe tapnite tukaj. Ali pritisnite in držite to stikalo.
Predvajaj Splash. Okay. Request to play Splash in progress. V umestnik sistema Airlink Evolution se lahko vnete prek katerega koli zaslona v aplikacije Android Auto. Zdaj lahko poslušate glasbo na svojem pametnem telefonu, medtem ko uporabljate funkcije sistema Airlink Evolution, kot je navigacija. Radio v vozilu lahko poslušate tudi med uporabljanjem navigacije prek Google zemljevidov. Radio v vozilu lahko poslušate tudi med tem, ko vas aplikacija Google zemljevidi usmerja.